Pravica je edini svetilnik, ki naj orientira razbito ladjo človeštva iz divjih valov nasilij, krivic in obupov. Srečko Kosovel, Pravica. Mladi verujejo vate, pravica. Mladi verujejo vate, pravica. Ti si jim svitna temina vsakdanjosti. Ti poveličaš vsakdanjost v resničnost. Ti poveličaš resničnost v lepoto, da v njej zasijejo ranjena srca. Slovenci niso še nikoli bili tako brez misli, kakor sedaj, nikoli bolj omejeni, kakor sedaj, nikoli bolj kratkovidni. V današnji temni čas korupcije, prodanosti, mrtvila, sleparije, bolezni, krivice, želodčarstva, sije svetloba od človeka, ki stoji. Težki dogodki padajo na nas kakor preizkušnja. In nikogar ni, ki bi pokazal smer, od koder prihaja rešitev. So že, a morajo molčati. Slovenski časopisi in revije so, z nekaj izjemami, nepotrebni, pokvarjeni barometri, ki jim ne verjamemo več. Politika hazardira z momentom, računa na neorientiranost, daje pristašem politične obljube. V njej, plitki enodnevnosti, prevladuje nizkoten boj za nizkotne cilje. Dejstvo je, da zastoj naše družbe izvira iz njenih bistvenih kali, obnemoglosti, hlapčevstva in brezciljnosti. Slovenska inteligenca brez posameznikov je obleka brez barve, hoče biti kozmopolitska in internacionalna, pa oboje ni izraz junaško premagane plemenske zagrizenosti, kakor na primer pri romanskih narodih, marveč izraz našega slabotnega hotenja in hlapčevsko predobre, uslužne nature, ki bi rada prisostvovala pri trimalhionski gostiji Zahodne Evrope in ne ve, da je človek kakor drevo, ki raste šele iz svoje zemlje v vesolje, da je človek kakor zvezda, ki ima svoj določen tir in se ne more odtrgati od njega, da je narod kakor gost, ki sprejema šumenje in govorico vseh oddaljenih duš, vetrov, jo pretaplja vase in se plemeniti v tihi zavesti, da ima povsod okrog sebe same ljudi, prijatelje, brate. Zase delamo, pa umiramo ob obloženi mizi, ob svetlem soncu, ker ni sile v nas, ki bi nas gnala skozi življenje, kakor osvajalce, ki morajo zmagati. Edina baza, ki nas druži, je ta, da smo hlapci. Hlapci že po svojih najskritejših mislih, hlapci v svoji veliki ljubezni. Lepa je ljubezen in vsa silna, zato jo moraš skriti v dno srca. Tvoje besede je ne smejo kazati, da ne oslabiš. Tvoje dejanja pa morajo biti od nje vsa prežeta in topla, in takrat bodo dobra. Mogoče smo podedovali Slovenci v 15-stoletnem suženjstvu vso tisto potrpežljivost, s katero so prenašali naši predniki težke okove. Mogoče izvira iz te potrpežljivosti ona vera v usodo, ki nam je vedno kalila jasen pogled v bodočnost in nas slabila. Vsaj iz sodobnega političnega in kulturnega položaja bi se dalo tako sklepati. Pasivnost, ki prevladuje v naši mentaliteti in ki je ena najbistvenejših karakteristik sodobnega življenja. Pasivnost, ki sicer usposablja človeka, da dolgo prenaša okove, a ki obenem paralizira vsako individualno gibanje. Ta pasivnost je danes ona komponenta, ki pospešuje naš zastoj in našo zaostalost.
A mi se bomo borili. V nas je vera, vera v zmago pravice. Ta pravica nam je sveta, sveta, ker je pravica edini pogoj človeškega življenja. Krivica je krivica, naj se godi enemu, tisočem ali milijonom. Mi pa smo proti krivici, kajti tudi eden je človek. Naše načelo je za človeka. V vsakem drobcu našega dela se mora poznati usmerjanje energij v smeri borbe za pravico. Če ne naše, prihodnje. Če ne prihodnje, bo bodoče pokolenje zmagalo. Treba pa silnih pesti, da razvalovijo zopet življenje. Treba sile brezkončne, naj bo magari kriv mes. Treba sonca in isker v nas. Trudni smo od človečanstva. Zato, ker ni vsako naše delo za človeka v njegovem imenu, zanj in za vse, smo trudni in žalostni. Resnica bo zakraljevala. Vera v resničnost tega je vera, ki pospešuje razvoj človeštva. Ta strašni čas, neurejeni čas, poplavlja z nemirom iskanje vse naše smeri lomi in ubija nam sanje. Zločin, zakrament je zločin, bolest je z ljubeznijo speta. Oropana tiha svetišča so src, kot da so zakleta, prekleta. Iz mrtvih in zapuščenih selišč plovejo sive, obupne molitve. Polmrtvi evropski človek od tam si kliče rešitve. Nobena doba še ni bila tako velika po svojih vprašanjih in tako bedna po svojih odgovorih, kakor je naša. Ni čudno, da smo izgubili vero v božanstvenost religije, ki je sodelovala na vseh koncih in krajih za srečen izid vojne in pridigala zvestobo in uslužnost evropskim mogotcem, s tem pa poganjala v smrt milijone nedolžnih žrtev in osirotela 10-milijonske množice. Ali je čudno, da v tej dobi pravijo, da smo majhni? Majhni smo zato, ker hočemo služiti malenkostnim, sebičnim idejam. Vemo, da je doba povprečnikov, epigonov in iskalcev. Vemo, da je doba laži, neiskrenosti in hinavščine. A že samo to priznanje je za nas tako veliko, ker si upamo priznati v obraz najkrutejšo resnico, da je to življenje, ki ga živimo, laž in da moramo živeti drugo življenje, ki bo resnica. Rajši jih hlapčujemo in sanjarimo, kakor da bi živeli in si vladali. V času, ko nas tepe bič evropskih imperializmov, poklekamo pred Boga in molimo za svoje pravične gospodarje. In ti gospodarji nam pustijo Boga in vzamejo vse pravice, ki jih je Bog dal človeku. Preveč smo se ogledovali po Evropi, premalo po sebi. Mesto, da bi naš razbiti voz razvoja spravili v tek, da bi si predočili neizbežen propad slovenske bodočnosti, ki nas čaka, ako bomo prekrižanih rok stali pred tekočimi dogodki, stopamo iz realnosti v nejasen misticizem in v ekscentričen solipsizem lastnega izpopolnjevanja. Ne civilizacija, ne izobrazba. Pravi smisel je v kulturi srca. Enkrat in zavedno hočemo obračunati z onimi, ki v svojem malenkostnem, malomeščanskem samozadovoljstvu oslepijo za krivico in krivice. Enkrat zavedno obračunamo z onimi, tolažečimi gladno, zmrzujoče človeštvo s tolažbami onega sveta, ki rosi v človeka krščansko ponižnost in usmiljenje.
Mi smo prepričani, da bo le v času pravice nastopila med ljudmi ljubezen kot pogoj, cilj in vsebina življenja posameznika in človeštva. Ljubezen kot faktor, ustvarjajoč iz človeštva enoto, ki je pogoj večnemu miru. V borbi za resnico, v obrambi pravice, v protestu proti vsem protičlovečanskim dejanjem sodobne blazirane civilizacije, v borbi zoper gnilo kulturo, se bo izkazoval potencial duhovne sile. Trpljenje, zasmehovanje in krivica, vse to nas bo skovalo v še neustrašnejše borce za tiste ideje, v katere verujemo. In tu naj zastavim pero. Vse današnje življenje, korupcija, verižništvo, vse to se da ozdraviti. Vsa današnja kultura je laž. Vsa današnja civilizacija je fraza. Zato, ker je vse samo forma ali pa sredstvo za gotova politična sidra. Čas zahteva nove orientacije. Odkril sem civilizirani obraz, za njim pa je sijal elementarni, resnični obraz človeka. Ves je bil živ, a ves zatajevan. Premišljam in bi povedal rad svojo misel vam mladim, vam, ki so vam misli še čiste in dotaknjene samo od srebrne rose mladosti. Mladi moramo biti, pogumni za življenje, ki se mu danes marsikdo cinično smehlja. Cinizem je smrt.